Dobar dan in lep pozdrav vsem skupaj tudi v mojem imenu. Naslov mojega današnjega predavanja je o strahu pred novo nevarnostjo, osmanski upadanje na Hrvatsko v 15. stoletju. Preden se posvetimo predstaviti obravnavane tematike, naj ne bo odveč nekaj terminoloških pojasnil. Medtem ko sta izraza osmani in osmanski v tujini že dolgo standard, so v slovenskem zgodovinopisju le počasi uveljavljena na račun globoko zakoreninjenih starejših poimenovanj Turki in Turški. Čeprav sodobni viri širšega vzhodnoarabskega prostora dosledno govorijo o Turkih, je takšno označevanje za današnjega vidika precej problematično. To poimenovanje se namreč v ožjem smislu nanaša na etnične Turke oziroma prebivalce Turčije, v širšem pa podobno kot naziv Slovani označuje celo skupino jezikovnih sorodnih narodov oziroma ljudstev. Zato je primerno govoriti o Osmanih, saj so se ne nazadnje tudi sami sebe tako imenovali, za tem poimenovanjem pa se seveda ne skrivajo samo etnični Turki. Drugo pojasnilo zadeva rabo termina Osmansko cesarstvo. Dilema izhaja iz dejstva, da mu ni vladal cesar, ampak sultan. Tu se držimo splošno uveljavljenega naziva cesarstvo, ki z ozirom na to, da so sultani po svoji osvojitvi Konstantinopla leta 1453 nosili tudi mesto rimskih cesarjev, niti ni tako problematičen. Res pa je tudi, da ima angleški empire in nemški rajh širši pomen kot slovenski izraz cesarstva. Torej, predavanje sem razdelil na več sklopov in sicer si bomo najprej pogledali temeljne vire in literaturo, ki govorijo o osmanskih upadih na slovensko zemlje. Potem sledi kratka predstavitev osmanskega cesarstva, potem pa sledijo obdobja upadov oziroma zatišji. To sem pa uredil po kronološkem vrstnem redu in pa nazadnje seveda še zaključek. Torej, temeljni vir za poznavanje osmanskih upadov na slovensko ozemlje je seveda kronist Jakob Unrejs in njegova avstrijska kronika. Gre za temeljen vir, ki ni pomemben samo za slovensko in avstrijsko ozemlje, ampak tudi širše. Veliko podatkov prinaša seveda tudi Janez Vajka Falvazor. Seveda vse, kar je zapisal, ni resnično ne drži, ampak vseeno se pa potrebno zavedati, da je črpal iz virov, ki danes niso več ohranjeni. Stanko Jug je bil prvi, ki se je nekako lotil širšega pregleda osmanskih upadov na slovensko zemlje, svojo disertacijo zasnoval tedaj dostopnih virih, tako da njegovo delo še danes temeljno, se pa treba zavedati, da ga je pisal v zelo težkih razmerah druge svetovne vojne, ko so bili seveda arhivi in knjižnice dosti teže dostopni. No, na Juga se potem dosti uprlo tudi Vasko Simoniti, eden največjih poznavalcev zgodovine osmanskih upadov na slovensko ozemlje, in pa seveda tudi Ignaci Voje. S tem sta prispevala celo vrsto del k poznavanju te tematike. Osmansko cesarstvo je nastalo okrog leta 1299, ko se je Osman I osamosvojil od sultanata Rum in postal njegov prvi sultan. Sprva je obsegalo majhno območje v neposrednem zaledju Marmarskega morja na maloazijski strani, nato pa se je hitro širilo na sosednja področja. Pri tem so spretno izkoriščali globoko krizo Bizantinskega cesarstva in drugih držav svojih soseščin. Leta 1354 so se zasedbo Galipolija zasidrali tudi onstran Marmarskega morja, odkudar so nato krenili v osvajanje jugovzhodne Evrope. Ambicije so jasno pokazali leta 1361 s kratkotrajno preselitvijo prestolnice iz maloazijske Burse v malo trakijsko mestece Didymoteoko do leta 1365 in leta 1368 z enim trajnim prenosom v Odrin, torej današnji Edirne, kjer je ostala do osvojitve Konstantinopla leta 1453. Balkanske države so bile podobno kot Bizantinsko cesarstvo v veliki krizi in zato niso bile zmožne zaustaviti osmanskega prodora. Zmaga v bitki na Manici septembra 1371, v kateri so porazili srbsko vojsko, je Osmanom odprla vrata do zasedbe južne Srbije, še enkrat, a tokrat manj uspešno so se spopadli Srbi junija 1389 v bitki na Kosovem polju. Septembra 1396 so v veliko polju uničili križarsko vojsko in takoj zatem zasedli še zadnje ostanke bolgarskega cesarstva. S to zmago so se dokončno utrdili na evropskih tleh, odkud jih evropske sile kljub več poskusov nikoli več niso pregnale. O osmanskem napredovanju so bili dobro obveščeni tudi v slovenskem prostoru, saj so se plemiči iz habsburških dežel udeleževali bojev na balkanskih bojiščih
še prednji osmanska nevarnost dosegla namestnega rimskega cesarstva. Omenimo le Hermana drugega grofa Celjskega, junaka bitke pri Nikopolju. Torej, prišli smo do prvega obdobja osmanskih upadov, ki je trajalo v letih 1408 do 1415. Povalna zorja, ki se je pri pisanju opirala na danes izgubljene pisne vere, so se Osmani na slovenskem ozemlju prvič pojavili 9. oktobra 1408. Upadli so v grofijo Marki in Metliki, kjer se izropali in požgali okolico Metlike, ter pobili in odpeljali veliko ljudi. Glede to, da se sklicuje dokumente iz arhiva kranjskih državnih stanov in ribniškega gospodstva, je zelo verjetno pad segel tudi na Kranjsko. Valmazoru sicer ne gre vedno slepo verjeti, da njegove besede potrjuje pogled na burno dogajanje v Bosni, ki je imelo v naslednjih desetletjih pomemben vpliv na varnost na razmere na jugu habsburških dežel. Bosna je bila namreč od konca 14. stoletja zelo nestabilna, kar je bilo v veliki meri posledica nenehnega osmanskega in ogrskega vmešavanja v njene notranje zadeve. Po ogrski zmagi nad kraljem Tvrtkom II. Septembra 1408 se je menda z osmansko pomočjo bosanskega prestola znova polastil Štefan Ostoja in tako prekrižal načrte ogrskemu kralju Sigismundu, ki si je prav tako želel bosanske krone. Ti dogodki so se zgodili med 25. septembrom in sredino oktobra 1408, zato je povsem verjetno, da je kako delek Akinđi, ki so Ostoji pomagali do oblasti, izkoristil priložnost in se podal na planinski pohod vse tja prek Kolbe. Do drugega osmanskega opada je najvredno prišlo spomladi ali po leti 1411, kajti predstojnik metliške komende nemškega viteškega reda je septembra tožil, da so mu Osmani razdejali hišo Metliki in opustošili črnomarsko župnijo. Dodal je, da potrebuje pomoč, sicer bo moral oditi iz teh krajev. Upad je znan iz enega samega vira, na podlagi katerega je nemogoče sklepati, kolikšno območje je bilo napadeno, vendar je jasno, da ni bila prizadeta samo posest nemškega viteškega reda. Tudi za ta dore treba iskati vzrok v Bosni, kjer so leta 1411 znova divjali boji, v katerih so sodelovali tudi osmanske enote. Razmere v Bosni in njenem sosedstvu so se tudi v naslednjih stoletjih niso omenile. Napeti so bili zlasti odnosi med Bosno in Ogrsko. Spomladi 1415 je moral, da Hrvoje Vukčić Hrvatinić z veliko vojsko sestavljeno s Osmanov prodrl v bližino Blatnega jezera. Od nje se je ločilo več manjših čet in ena od njih je konec aprila ali na začetku maja prek Štajerske prišla vse do Ljubljane, ki je tedaj verjetno prvič pred svojim obzidjem videla osmanske konenike. Zaradi njihovega povsem nepričakovanega prihoda na Kranjsko je velik preplah zavladal tudi v sosednji Furlaniji, kjer so se takoj začeli pripravljati na obrambo. Tudi zdi se, da so gledače napada predvsem posesti Hermana drugega grofa Celjskega, tesnega zaveznika ogrskega kralja Sigismunda in enega najvplivnejših ogrskih velikašov, v čigar rokah je bil tudi znatni del Kranjske. To je bil verjetno največji upad doslej, da natančnejših poročil o škodi nimamo. Že po letu 1415 so bili Osmani znova na Kranjskem, kjer so penili po celjskih in portemburških posestih, torej najverjetneje po zemlji južno od Save. Oktobra je grozil nov napad, a je ostal najen le na Ogrsko. Kljub zloveščemu pričakovanju so osmanski upadi niso nadaljevali in habsburške dežele so imele to več kot pol stoletja pred njimi. Valmazor sicer pomeni se li opisuje velik napad leta 1431, ki naj bi se končal z osmanskim porazom pri Novem mestu, vendar v izmišljenosti dogodka in nobenega dvoma. Prvi upadi so imeli predvsem politično ozadje in niso bili primarno motivirani z željo po osvajanju ali plenjenju. Nobenega od njih namreč Osmani niso izvedli v lastni režiji, kajti v prvi vrsti so bili posledica vojn med Bosno in Ogrsko, v katerih so kot bosanski zavezniki sodelovali tudi osmanske enote. V tem pogledu se bistveno razlikuje od upada v drugem obdobju v letih 1469 do 1483. Na podlagi skromnih verov lahko domnevamo, da so bili manjši in manj uničujoči kot dobrega pol stoletja poznaje. Prva srečanja z nekdaj neznanim sovražnikom so povzročila velik preplah med deželnim prebivalstvom. Nadvojvoda Ernest Železni je z namenom izboljšanja obrambe Ljubljane junija 1416 kranjskemu deželnemu glavarju ukazal, da morajo plemiči naseliti svoje hiše v mestu in popraviti obzidje ob njih, sicer da se jih polastijo meščani, jih nasedijo ali pa porušijo tam zgradijo obzidje. Isti dan je nam stavil še ukaz, s katerim je zahteval, naj vsi prelati, samostani, župniki in plemiči s svojimi podložniki
pomagali Ljubljančanom pri gradnji obzidja in kopanju jame. Izuzeti so bili le podložniki ljubljanske pomembne nemškega viteškega reda, ker so že delali na kulturnem delu obzidja. Da strah pred novimi napadi ni bil neupravičen, dokazuje stvrditev treh domnevnih osmanskih pogunov marca 1416 in na vzemlju celjske grofije. Zatem je za več desetletij zavladalo zatišje, a strah pred Osmani je ostal. Prvo obdobje zatišja je trajalo med letoma 1415 in 1469. Razmere v jugovzhodni Evropi so se zelo zaostrile po letu 1451, ko je na sultanskem prestolu znova sedel bojeviti Mehmed II. Osvajalec. Z njim je osmansko osvajanje stare celine dobilo nov zagon. Konec maja 1453 je po manj kot dvomesečnem obleganju zavzel Konstantinopel, prestolnico Bizantinskega cesarstva in se vklical za Rimskega cesarja. Katoliška cerkev in zahodnoevropski vladarji tega naslova niso priznali, le pa kot naslednika bizantinskih cesarjev priznala pravoslavna cerkev s konstantinopolskim patriarhom Genadijem II. Na čelu, ki ga je na ta položaj imenoval Mehmed II. In mu omogočil, da je postal drugi najbogatejši človek v Osmanskem cesarstvu. V naslednjih letih si je ambiciozni sultan prizadeval za utrditev in razširitev svoje oblasti na evropskih tleh. Leta 1458 je osvojil Atene, leta 1459 srbsko despotovino in naslednje leto še morejski despotat na Peloponezu, leta 1462 je podvrgel Vlaško in leto zatem še Bosno. Vmes je zasedbo Trebezunskega cesarstva v Mali Aziji avgusta 1461 uničil še zadnje ostanke nekdanjega Bizantinskega cesarstva. Osvajanje so mu občutno olajšale pogosto kaotične notranje politične razmere v napadenih državah, ki so jih Osmani z umešavanjem v njihove notranje zadeve in usiljevanjem letnega tributa že več desetletij načrtno slabili. V le nekaj več kot sto leti, odkar so prvi stopili na evropska tla, so se meja Habsburških dežel približali do vsega 300 km. Eden ključnih mejnikov v osmanskem prodoru proti mejam Svetega Rimskega cesarstva in Habsburških dežel je bilo zavzetje Bosne spomladi 1463. Novica o padcu kraljestva in žalosti v sodi zadnjega kralja Štefana Tomaševiča, ki so ga odglavili v priča sultana Mehmeda II., je kmalo dosegla dvor cesarja Frederika III., ki je 5. julija 1463 na vse prebivalce v okolici Ljubljane naslovil ukaz, da se na poziv deželnega glavarja, deželnega upravitelja, deželnega vicedoma ali ljubljanskega sodnika in mestnega sveta z orodjem podajo mesto in pomagajo utrditi pred bližajočo nevarnostjo, zato da se bodo v primeru napada s svojim imetjem tudi oni lahko zatekli van. Podkrepil ga je z opozorilom, da Osmani ne strežejo le na premoženju, ampak ugrabljajo ženske, otroke, stare in mlade. Z osvojitvijo Bosne se je Osmansko cesarstvo sicer približalo Habsburškim deželam, vendar te njegove bližine niso tako učitile. Še vedno jih je namreč od njega ločevalo močno Ugarsko kraljestvo, ki je po letu 1463 svojo oblast razširilo na severni in severozahodni del nekdanjega Bosanskega kraljestva, ter vse do neke mere uspešno zaustavilo osmanski prodor proti srednji Evropi. Toda takoj, ko so Osmani utrdili oblast v novo osvojenih pokrajinah in se smrti opornega Džerdža Kastriotija Skenderbega in januarja 1468 prešli nevarnega nasprotnika, so pogled usmerili proti sosednjim deželam in njihovemu zaledju. Bosna je tako postala izhodišče tudi za upad Habsburške dežele. Po padcu Bosne so Habsburške dežele nekaj časa še uživale mir pred Osmani, ker so bili ti tedaj zaposleni z boji v svoji neposrednji soseščini, tudi proti koncu 60-ih let sta napetost in strah pred njimi čudno naraščala. Cesar Friderik III., ki je bil dobro obveščen o dogajanju v jugovzhodni Evropi, se je zavedal grozeče nevarnosti, zato si je prizadeval za izboljšanje obrambe svojih držav. Pozornost je namenil predvsem utrjevanjem in oskrbovanjem državnomrežnih mest in gradov, pa ustroj vojaške organizacije pa ni posegel. Decembra 1464 je pred bližkim mestnim oblastem ukazal, da jim v naslednjih štirih letih oddajajo le polovico letnih dajatov, preostanek pa porabijo za izgradnjo obzidja. Tudi v zgodovinopisu je še vedno prisotno mnenje, da je Frederik III. Podceneval osmansko nevarnost, zato ne bi bile dežele predvsem po njegovi krivdi popolnoma nepripravljene na napad. Toda viri nam kažejo drugačno podobo. Cesar in njegovi vojaški svetovalci, ki so poznali razmere na terenu, so namreč že tedaj pravilno presodili, da je treba za učinkovito obrambo utrditi predvsem mesta in gradove ob južni meji ter vzdolž glavnih podnebnic v zaledju.
To jasno dokazuje Friderikov ukaz iz maja 1468, s katerim je carska kronica dolga naročil naj zatrjevanje glavnih gostov v Kolpi prispeva zahtevani denarni znesek. Tik na predvečer obdobje najhujših osmanskih upadov so gradbena dela potekala tudi na gradovih Kostanjevice in Friedrichstein, največji gradbeni projekt pa je bila gradnja novega ljubljanskega gradu. Toda priprave niso bile niti zadostne, niti pravočasne, kar se je že kmalo jasno pokazalo. Vprašanje pa je tudi, v kolikšni meri so sploh bili izpolnjeni cesarjevi ukazi v zvezi z utrjevanjem mestnih gradov, saj so stroški večjih gradbenih del praviloma presegali finančne zmožnosti mestnih zemljiških gospodarstev. Opozoriti je treba, da krepitev ključnih obrambnih točk ni bila namenjena le obrambi pred Osmani, ampak tudi pred drugimi cesarjevimi nasprotniki, ki jih nikoli ni manjkalo. Friderik III. Je bil že med sodobniki znan po svoji plačini nedisciplini, zaradi katere so februarja 1469 proti njemu neplačni najemniki in zveza nezadovoljnega štajerskega plemstva pod vodstvom Andreja Baumkircherja sprožili silovito fajdo, ki se je s prekinitvami vleklo do aprila 1471. Prizadela je velik del Štajerske, v njej pa je sodelovalo tudi nekaj kranskih plemičev. Toda do nje je prišlo v zelo neugodnem času. Januarja 1468 se je namreč smrt Skenderbega končal nagotov dobraten upor proti Osmanskemu cesarstvu, ki je skoraj 25 let nase vezal znatni del osmanskih sil. Rešeni velike skrbi so se osmanski oblastniki v Bosni po sedaj popolnoma posvetili napadanju držav svoje severni in severozahodni soseščini. Tega so se verjetno lotili na ustaljen način. V prvi fazi so postali manjše konjiške oddelke, katerih primarna naloga je bila preveriti obrambo napadenega ozemlja in seveda pohune, ki so zbirali pomembne informacije in pošiljali Bosno. Drugo obdobje osmanskih upadov se je začelo leta 1469 in končalo leta 1483, gre pa za obdobje najhujših osmanskih upadov. Domneva se, da so naši osmanski napadi južne meje Habsburških dežel dosegli že pred letom 1469 in povzročili velik preplah nad prebivalstvom. To je tudi šele začetek oziroma uvod obdobje najsilovitejših upadov. Morda so osmani prav prek svojih vrhunov izvedeli za divjanje Baumkircherjeve fajde in cesarjeva nezmožnost, da z vojaško silo obračuna z uporniki. To je bil jasen znak ranljivosti Habsburških dežel in hkrati odlična priložnost za napad na nje. Najpoznaj spomladi 1469 je bila njihova grožnja že tako resna in upadi tako hudi, da je papež Pavel II. Na cesarjevo prošnjo 2. maja razglasil odpustke za vse, ki se bodo v grofiji v Marki in Kliki borili proti Osmanom. Prva srečanja z lednim sovražnikom, kot so jih poznaje imenovali, so na sodobnike naredila močan vtis. Med ljudmi so krožile celo govorice, da jih je v želji po maščevanju cesarjev poklical sam Andrej Baumkircher. Čeprav je bilo podobnih primerov v osmanskem napredovanju v jugovzhodni Evropi res veliko, nimamo prav nobenega dokaza, ki bi potreboval te govorice. Spomladi 1469 se je začelo 14-letno obdobje najhujših in najbolj uničevalnih osmanskih upadov, v katerem je Kranjska in vseh notranjoindustrijskih vojvodin, med drugim tudi zaradi svoje geografske lege, najbolj trpela. To je bil tudi čas velike osmanske ekspanzije v jugovzhodni Evropi. Po Valvazoru, ki je podatke črpal iz stanovskega arhiva, je junija 1469 z 10.000 osmanov prišlo pred Metliko, kjer so se za teden dni utaborili ter opustošili mesto in okolico. Ker so videli, da se nihče ne zoprstavlja, so se razdelili na tri dele in krenili dalje. En je ostal v Beli krajini in varoval prehode čez Kolpo, drugi pa je čel proti Kočevju in skupaj z okoliškimi vasmi požgal, ter na to mimo Ribnice prodal vse do Giga in spotoma popelil več vasi, tretji pa je šel mimo Žumberka proti Kostanjevici in se zaboril pri Šentjerneju, odhodar je oplenil Dobrški del Krške doline, tudi okolico Burgenverna. Na začetku julija so se nameravali z ogromnim plenom mimo Metlike vrniti v Bosno, vendar je narasla Kolpa teden dni preprečevala prehod. Vmes se je zbral del kranjske državne vojske in začel med napadalce, a do spopada ni prišlo, ker naj bi se krancov porastil strah. Osmani naj bi v pričakovanju bitke dobili več kot 1000 ujetnikov, zato da jih med bojem ne bi ubirali. Za seboj so pustili strašno opustošenje, v Valvazoru naj bi pobili in odpeljali kar okrog 14.600 ljudi. Čeprav je število žrtev tako v tem, kot tudi v drugih primerih brez dvoma pretirano, vendar le potrjuje znatne izgube prebivalstva.
Konec novembra 1469 so še enkrat vdrli na Kranjsko in poplenili okolico Krškega. Med prebivalstvom prizadetih območij so zavladala panika in občutek nemoči. Kakšno vtis so Osmani naredili na sodobnike, zgovorno pričajo besede koroškega kronista Jakoba Unresta, ki je v njihovem divjanju leta 1469 zapisal, citiram, polovili so vse moške, stare otroke pobili, vse drugo ljudstvo podpeljali s seboj. Otroke so nataknili po pretorih, jih v luže pohodili, ženske v otroški posteli zlorabili, vse cerkve požgali in ropali, rešne telo neizmerno zastranovali, žene in dekleta so do smrti zlorabili. Konec navedka. Negativna podoba Osmanih kot apokaliptičnih jezdic, ki so izdojevali kot božja kazen za grešno življenje, se je torej začelo oblikovati že kmalu po prvih upadih. Cesar Friderik III. V naslednjih mesecih svojim uradnikom na Kranjskem postal več ukazal, da je državnotnežja mesta in najbolj izpostavljeno državnotnežje gradove utrdijo ter razstrdijo z orožjem, strelivom, živežem in drugimi potrebščinami ter zagotovijo denar za plačilo najemnikov. Tudi to seveda ni bilo dovolj. Po nekaj več kot enoletnem zatišju so se Osmani spomladi 1471 znova pojavili na Kranjskem. Okrog 15.000 konjenikov je prek Hrvaške pridrvelo tako nepričakovano, da deželna vojska spet ni bila pripravljena na nje. Potem, ko naj bi zajeli kar 20.000 ujetnikov, so se hitro odpravili domov, uspeh akcije pa jih je spodbudil, da so se takoj zatem po isti poti vrnili z 10.000 konjeniki. Ker jih tudi tokrat in nihče pričakoval, so nemoteno prišli do Ljubljane in nabrali ogromen plen, menda znova kar 20.000 ujetnikov. Osmane je to tako ohrabrilo, da so se ponovno podali na plenilski pohod. 15-16 tisoč konjenikov je na začetku junija pri Vinici prečkalo Kolpo in se na to po celonočni ježi naslednji dan zjutraj dogorilo pri Lešici, odkoder so plenili bližnjo okolico. Zatem so odšli do Ljubljane, kjer so se razdelili na tri dele. En je krenil ob Savi na zgor in dalje ob Kopri, ter spotom opustošil Škofjo Loko, Kranj in samostan v Velsu. Drugi se je izdivjal v okolici Kamnika, kjer je med drugim razdejal Bukinski samostan, nato pa po Savinski dolini prodrl do Celja. Tretji pa je odjezdil na Gorenjsko, kjer je prek Stične in Mrhovega prišel na Črnjarnejsko polje. Spotoma je požgal Petrski samostan, ter se nato mimo Mrhovega in Kotlike vrnil domov. Po dokaj verodostojnem poročilu naj bi Osmani na Kranjskem izropali in porušili 6 samostanov ter 40 cerkva, odpeljali pa naj bi okoli 10.000 ljudi. Na začetku novembra 1471 so še četrtič v tem letu pridujali na Kranjsko, le da so tokrat prizadeli njen skrajni jugozahodni del, največjo škodo pa povzročili na Tržaškem. To zemlje so znova prizadeli že naslednje leto. Sprva je kazalo, da bo leto 1473 minilo bolj mirno, nato pa so Osmani 23. septembra mimo Žumberka povsem nepričakovano drli na Kranjsko. Najprej so se zadržali na Dolenjskem, kjer so opustošili območje med Mirno Pečjo in Trebnjem. Zatem so se mimo Ljubljane in od Kopri podali na Koroško in jo uklonili, ter se nato prek Slovengradca, Vitanja in Celja vrnili v Bosno, del napadalcev pa se je odločil za vrnitev prek Kranjske. Tokrat so prvič napadli vse tri notranje avstrijske vojvodine. Na poti do Koroške ali med vračanjem pred Kranjske so Osmani dojali tudi po dolini reke Krke, kjer so popolnoma razdejali frajzenški trg Gutenberg. Tragičen dogodek na nekoliko sledi pismo frajzenškega škofa Janeza IV. Turbeka, koji do visili smutu Tirolskem iz novembra 1473, v katerem mu sporoča, da ne more dobaviti zahtevanega žita, ker so mu Osmani opustošili kleveško groško gospodstvo, trg Gutenberg pa popolnoma uničili. Ob tem naj bi pobili ali izpeljali 3000 ljudi. Če si vir pogledamo nekoliko podrobneje, ugotovimo, da je škofov namen podati čim bolj prepričljivo opravičilo zaradi nedobave žita. V tej luči je razumljivo, da je hotel prikazati, kar se da hude posledice postošenja. Sem sodi tudi brez dvoma zelo močno pretirana številka o pobitih in odpeljanih ljudeh. Majhen trg, ki je bil že od druge polovice 14. stoletja v gospodarskem zatonu, bi lahko pred napadom v najboljšem primeru premog večjemu nekaj 100 ljudi. Da bi se van zateklo okoliško prebivalstvo, pa je sploh neverjetno, saj ni imel obzidja. Zgovorno je tudi dejstvo, da frajzenška škofija na sebi na nasprotju z okoliškimi vasmi ni obnovila. Ležala je namreč na preveč izpostavljenem območju, ki je bilo do tedaj že vsaj enkrat napadeno in tudi njen gospodarski potencial ni bil zadosten, da bi
dobila obnova smiselna. Osmanski upadi so Kranjsko strahotno opustošili. Njen deželni knez niti deželni stanovi niso našli pravega načina, kako se uspešno zoprstaviti nevarnosti. Po unrestovih besedah naj bi bila Kranjska do polovice požgana in opustošena, podobno naj bi bilo tudi v velikem delu Istre in Krasa. Kakšno vzdušje je vladalo v deželi, nazorno kaže pismo Kranjskih deželnih stanov papežu Sikstu IV. Iz leta 1474, v katerem so potožili, da vojna traja že 4 leta in da je še kar ni videti konca. Osmanin je v tem času že 8-krat upadli na Kranjsko in tako opustošili. Papeža so vrnili za pomoč, saj so se bali, da se bodo morali izseliti iz dežele ali pa se podreči sultan. Pripravljeni so se bili boriti, vendar so vedeli, da tako močnemu sovražniku sami niso kos. Svetega očeta so še opozorili, da se Osmanin ne bodo ostavili na Kranjskem, ampak bodo nadaljevali svoj pregon vse do Rima. Leto 1474 je kljub zaskrbljujočim poročilom minilo dokaj mirno, naslednje leto pa so Osmani kar 2-krat pretrveli na Kranjsko. Prvič so se prikazali aprila, ko so verjetno na podlagi poročil vohunov pri Muljavi zajeli kar okrog 4200, nič hudega stotečih udeležencev oproščenja. Takoj zatem so krnili dalje, ter izropali in požgali stiški samostan. Ušel jim je leopard skupaj z nekaj brati, ostale pa so privezali zakonske repe in odvedli sužnost. Veliko škode so napadalci povzročili tudi na Krasu. Avgusta 1475 se je številčno podrejena vojska iz notranjstvijskih držel, v kateri je bilo tudi veliko kranskih plemičev, revizirska skupada z Osmani in doživela hud poraz. Oktobra 1475 je na to okolo 4500 inži znova vdalo na Kranjsko. Mimo Krškega, Kostanjevice, Kranja in Radovice so nameravali priti do Kroške, kjer pa so jim uspešno zaprli vse mejne prehode. Zaradi tega so se obrnili nazaj in mesec dni bili po Kranjskem. Unrst je zapisal, da si lahko vsak sam misli, takšno razdejanje so pustili za seboj. Siloviti upadi tudi v naslednjih letih niso ponehali. Julija 1476 je ob Savi podrla 4500 glava osmanska vojska, a ker ni uspelo prebroditi reke, se je podala v Krkino zgor in se utabodila pri Petrski Kartuziji, kjer je 4 dni neuspešno napadala samostansko pristavo. Zatem se je mimo novega mesta podala proti zahodu in prišla skoraj do Gorice. Potem, ko je opustošila Lipavsko dolino, se je pred Črnega vrha in Žirov spustila proti Škofji Loki, ena četa pa je šla v skoraj dolina. Iz Poljanske doline je bilo polhovega Gradca prišla do vrhnih in Loganca. En oddelek je dosegel celo Ljubljano in požgal cerkev svetega Petra. Zatem se je vsa vojska ponovno zbrala in prek Krasa napadla Lož, ga zavzela in požgala, prebivalstvo pa pobila ali odpeljala. Domov se je vrnila mimo Kočevja, a še prej se je vnelo čilo okrog 2000 akinđi in se skrivaj prek Krakovskega gozda podalo prek Save na prednjem Štajerstvu. Oktobra 1476 so bili Osmani ponovno na Kranjskem, a se je najprej le prečkali na poti na Koroško, obračali pa so se za 8 dni utabodili pri Krškem in premili po okolici. 80 000 glava vojska se je to razdelila in sicer se je en del spredno vrnil v Bosno, drugi pa se je podal v novomorski pohod. Odjezdil je proti zahodu in na poti do Krasa postošil velik del notranjske. Kljub stopnjevanju osmanskih upadov so cesar Frederik III. In ungarski kralj Matija Korvin glavnega sovražnika videli drug v drugem in ne v Osmanih. Leta 1477 sta se tako zapletla v 13 let dolgo vojno, ki je Kinžija še olajšala plenjenje v domnih deželah. Že spomladi ali poleti tega leta so znova upadli na Kranjsko in neovirano ropali kar mesec. Oktobra je okoli 10 000 akinđi primetliki prestopilo mejo, ter na tujim Ljubljanem in Pavem vrtelo do Soče, ter se tam utaborilo. Od tuj glavne odšla v Furlanijo, preostanek pa je ropal po zahodnem delu slovenskega ozemlja. Napad na Furlanijo so nameravali ponoviti že naslednje leto, a jim je narasla Soča preprečila prehod. Priložnost so zato iskali za plenjenje po Goriškem in širšem zaledu Tržaškega zaliva. Julija 1478 so še enkrat poskusili napasti, toda ko so opazili, da so Veličani pripravljali nanje in da so poskrili vas morebitni plen, so se raj odpravili na Koroško, kjer so nehote zmago nad kmečko vojsko zadušili takmečki kmečki upor. Del napadalcev je ropal tudi po Kranjskem, bili so vsaj v okolici Ljubljane in Vipave.
Da bi izboljšal obrambno sposobnost Kranjske, je cesar Friderik III. V 70-ih letih pod odgovor na vse hujše osmanske opade več trgo pozdignil v mesta. Prvo je leta 1471 mestne pravice prejel Kočevje, leta 1477 sta mu sledila Krško in Loš, naslednje leto pa še Šišna Gora. V tem času je mesto postala tudi rodovnica, vendar točen datum ni znan. Vsi kandidati za pozdig v mesto so bili premišljeno izbrani, kajti ležali so od najpomembnejših opadnih poteh in so imeli zato v prvi vrsti obrambni pomen. Pri njihovi izbiri so imeli gotovo pomembno vlogo kranjski deželni glavar in drugi deželno knežji uradniki, saj so bolje poznali razmere na terenu kot cesar. Pozdig v mesto je prinesel pravico do obzidja, kar je bilo ključno. V primeru Višnje Gore pa je prišlo celo do preselitve naselbine na varnejšo lokacijo na Kurica pod Gradom. Novopečeni meščani so dobili možnost izgradnje obzidja, vendar je bil to zelo drag projekt, ki si ga majhne in gospodarsko šibke naselbine same niso mogle privoščiti. Ni pa mesto moralo imeti obzidja, lahko je bilo tudi brez, takšen primer je Kostanjevica. Čeprav je bilo obzidje eden glavnih simbolov mesta, so ga imeli tudi nekateri trgi. Na Kranjskem je tak primer Mokronog. Zaradi osmanskih upadov je najbolj trpelo podeželsko kmečko prebivalstvo. Nekoliko bolje se je godilo le tistim, ki so živeli v bližini mestnih trdov, kamor so se lahko zapletli v času nevarnosti, drugi pa so nagljici za leti iskali v gozdovih, jamah in drugih odročnih krajih. Toda za beg pred hitrimi aginđami je bilo velikokrat premalo časa. Četudi so se uspeli rešiti življenje, pa so napadalci pobili ali odpeljali živino, ukradli zaloge hrane in požgali dom, kar jih je spravljalo v zelo hudo stisko. Samim sebi prepuščenim kmetom je bilo zato jasno, da morajo sami poskrbeti za svojo varnost. Že v 70-ih letih so v ta namen začeli graditi tabore, to so z obziljem zavarovane cerkve, kamor so v času miru shranili pridelke, med napadom pa zbežali na varno. Toda plemiči so jih pred tem nemalo kratovirali in jim celo poskusili preprečiti gradnjo, morda tudi zato, ker so se zaradi naraščajočega kmečkega nezadovoljstva bali, da bi jih lahko uporabili v oporu proti njim. To nazorno dokazuje primer tabora na Škvarni Gori, ki so ga že pred letom 1478 začeli graditi smedniški podložniki. Tamkajšnji skrbi jim je namreč vzel vodje in jim prepovedal nadaljevanje del, zaradi česar si je po pritožbi kmetov prislužil cesarjev opomin. Nezadovoljstvo nad kmečkim prebivalstvom je tlelo že nekaj časa, v 70-ih letih pa je zaradi osmanskih upadov močno naraslo. Med poglavitnimi razlogi zanj so bili vedno novi davki, neučinkovita deželna obramba, opustošenost podeželja in občutek nenehne nevarnosti. Razmere so se najbolj zaostrile na Koroškem, kjer je leta 1478 izbruhnil prvi večji kmečki upor na jugu Habsburških dežel. Kmete so podprli tudi rudarji, podeželski obrtniki in celo meščani Beljaka, kar priča o zelo razširjenem družbenem nezadovoljstvu. Eden od ciljev kmečke zveze je bila obramba dežele pred osmanskimi napadi. Kot smo že omenili, se je 25. junija 1478 kmečka vojska pri Kokove v Zilici spopadla z Osmani in doživela strahotno poraz. Upor je bil spet končan, zmagovalci pa so za tri tedne neovirano plenili po Koroškem. Nezadovoljstvo med kmeti je bilo veliko tudi na Kranjskem, kjer je novembra 1478 vložilo javno pismo cesarju Friderik III., v katerem ga anonimni avtor poziva, naj se vendarle začne ukvarjati z osmansko nevarnostjo. Po sodobnih podatkih naj bi se namreč do tega leta na Kranjskem zvrstilo že kar 23 upadov, katerih posledice so bile zares zastrašujoče. Februarja 1479 so se začele širiti vesti o zbiranju osmanske vojske v Bosni, ki je bil kratko naredila napad. Do njega je prišlo šele sredi maja, ko je okrog 3000 akinđe pred Kolpe uspeli Kočevo vdrlo na Kranjsko. Preden so se vrnili domov, so obrnili Dolenjsko in prišli vse do Ljubljane. Augusta 1480 je med velikim napadom na Štajersko in Koroško del osmanskih enot prišel na Kranjsko ter opustošil območje med Krškim in Cerknico. Smrtjo sultana Mehmeda II. Osvajalca maja 1481 se je končalo obdobje velike ekspanzije osmanskega cesarstva, kajti njegov naslednik, Bajazid II., se je bolj kot nad vojskovanjem odnoševal nad umetnostjo. Tudi to Habsburškim deželam ni prineslo tako želenega miru, saj so napadi prihajali iz Bosne, kjer so imeli lokalni oblastniki pri njihovi organizaciji precej proste roke.
Spomladi 1482 so se ropa željni v Hinji prikazali na Podliko, potem pa krenili na pohod po grofiji v Marki Podliki, Kranjski ter Istri. Jeseni 1483 so napadli vse tri notranje avstrijske vojvodine in na Kranjskem nemotoma postošili kar dva tedna. Ko so se okrog 9-10 tisoč jedniki vračali v Bosno, so pri Uni naleteli na vojsko pod vodstvom hrvaškega bana Diagereva. V dvodnevni bitki 29. in 30. oktobra 1483 so doživeli hud poraz in izgubili ves plen. To je bil jasen dokaz, da jih je mogoče premagati, kar je ogrskim in habsburškim deželam bilo nekaj samozavesti. Kmalu zatem je prišlo med sultanom Bajzom drugim in ogrskim kraljem Matijo Korvinom do sklenitve petletnega premirja, ki sta ga nato podaljšala še za tri leta. Diplomatski uspeh ogrskega kralja je spodbudil Friderika III., da se je tudi on začel pogajati z Osmani. V zameno za plačilo veliko vsote denarja mu je uspelo skleniti premirje in tako svojim deželam omogočiti malo predaha pred bosanskimi napadi. V letih 1483 do 1491 je ponovno vladalo obdobje zatišja, ki pa so ga zapomnili ogrski upadi. Sklenitev začasnega premirja je habsburškim deželam prinesla določeno olajšanje, saj so si končno le nekoliko oddahnile od osmanske nevarnosti. Toda ravno v tem času je vrhunec dosegla vojna med cesarjem Friderikom III. In ogrskim kraljem Matijo Korvinom. Osmanske opade so takaj zamenjali ogrski, ki se po svoji obliki niso dosti razlikovali. Pobijanje, ropanje, posiljevanje, ožiganje in uničevanje crkvene rastline namreč daleč ni bila samo značilnost osmanskih akinđi, ampak so to počeli tudi druge vojske. Smrtjo Matije Korvina, 1490, je ogrsko kraljestvo padlo v globoko krizo, kar so osmani takoj po izteku premirja izkoristili za obnovitev svojih napadov. Po nekajletnem premoru so habsburške dežele znova trepetale pred osmanskimi napadi. Septembra 1490 so se osmani povsem nepričakovano pojavili pred Metliko in se tam taborili. V kratkem času so nabrali ogromen plen, zato pa ne bi bili po besedah kranjskega deželnega glavarja krivi Hrvati, ker naj bi omogočili neoviran prehod pred svojega ozemlja. Zaradi naraslih voda so morali plenjenje omejiti na Dolenjsko in Notranjsko, ki sta že v preteklosti najbolj trpeli. Znova so ropali tudi okoli tedaj že opuščeni na Gutenberga. Pred tem je en del pri Hrušici pri Ljubljani padel zasedo in bil poražen, jedniki pa osvobojeni. Do konca stoletja so nato še nekajkrat udarili na Kranjsko, vendar ti upadi niso povzročili tolikšne škode kot pred leti. Deželna obramba je namreč postajala vse bolje organizirana. Goreče grmada so tudi velikokrat dovolj zgodaj upozorile, da so se svojim imetjem umaknili na varno. V tem času je nastala že kar gosta mreža taborov, intenzivno so potekala tudi dela notranjevanja gradov in mestnih obzidij in vsi ti ukrepi so napadalce podrževali plenjenje. Osmanski upadi brez dvoma predstavljajo enega najtežjih obdobij slovenske zgodovine. To, da podariti je treba, da niso vse pomoči enako prizadeli. Še posebej so izstopale Kranjska, ter tudi še samostojne deželice grofija v Marki in Podliki, Istrska grofija in Kras, ker so jim bile zaradi svoje geografske lege očitno bolj izpostavljene kot onstran visokih in težko prehodnih karavan ležeča Koroška. Seveda pa se napad niso omejevali samo nanje, ampak so sedli tudi na Štajersko, Goriško, Beneško Istro in Furlanijo. Razlike v opustošenosti podeželja so bile vidne tudi znotraj posameznih dežel. Na Kranjskem sta bili Dolenjska in Notranjska precej bolj oddalo kot Gorenjska. Najbolj so trpeli obmejni predeli in območje vzdolž glavnih prometnih poti, ki so vodili proti srču habsburških dežel in Furlanije. Habsburške dežele so bili konec 60. let 15. stoletja zelo slabo pripravljene na soočenje z Osmani. Čeprav so bile obveščenje o njihovem napredovanju proti mejam Svetega rimskega cesarstva. Razlogov za to je bilo več. Nenehne vojne zadnjih desetletij so jih namreč dobro izčrpale, zato niso imele dovolj sredstev za vzdrževanje stalne vojske in izgradnjo mreže sodobnih utrdb. Majhni in pogosto slabo vzdrževani gradovi niso bili primerni za nov način vojskovanja, dotrajana je bila tudi večina mestnih obzidij. Teh pomanjkljivosti pa se je v kratkem času ni bilo mogoče popraviti. Še večja težava je bila zastarela vojaška organizacija. Deželna obramba je še vedno temeljila na sklicu deželne vojske, ki pa so ob denarnem osmanskem napadu ni mogla dovolj hitro zbrati.
Poleg tega je bila številčno premajhna in preslabo organizirana, da bi se lahko uspešno zaprstavila tudi do več kot 15.000 glavi v osmanski sili. Štajerska, Koroška in Kranjska so zato že zgodaj spoznale, da se morajo nevarnosti upreti le združenimi močmi. Osmani so napadnim deželam usilili način vojskovanja, kakršnega niso bila vajena. Upade so izvajale hitre enote lahke konjenice, sestavljene iz Akinđi, ki so brez vojne napovedi vdrle v deželo in so to v manjših skupinah razkropile po podeželju. Glede na lahko obdržitev so se izogibale daljšim obleganjem trdnih obrambnih točk in spopadlo z nasprotnikom vojsko, saj so se, če je bilo mogoče, z nalopanim plenom raje hitro umaknile. Uspeh osmanskih planinskih pohodov je bil odvisen predvsem od njihove čim daljše neopaženosti in hitrosti. Zato je bilo pomembno, da so do ciljnih območij prišli po dobro prehodnih, a čim bolj samotnih poteh. Zbrana vojska je morala biti dovolj velika, da je lahko prek Hrvaške in Slavonije varno dosegla Habsburške dežele, kjer se je razstrupila v več smeri. Na Kranjsko so udirali skozi 4 vstopne točke, in sicer pri Mokricah, Petliki, Poljanah in Klanu. Upadu ni organiziral sultan, ampak lokalni oblastniki v Bosni, ki so za ta namen zbrali od nekaj tisoč, pa tudi do več kot 15.000 akinđi. Ti za svoje službovanje niso prejemali plačila, ampak so smeli obdržati 4/5 naropanega plena, preostanek pa so morali dati sultanu, ampak motivacija za udeležbo na plenilskih pohodih jim zato nikoli ni primankovalo. Neučinkovita deželna obramba jih je omogočila, in je omogočila, da so neovirano ropali tudi po cel mesec. Ni pa bila želja po plenu vedno poglavitni razlog za organizacijo napada. K temu so jih vse občasno prisilile slabe leti v Bosni, zaradi katerih jim je primankovalo hrane. Podobno kot v prvem, so bili upadi tudi v drugem obdobju določene politične cilje. Spustošili so nameravali destabilizirati Habsburške dežele in njihovega deželnega kneza cesarja Frederika III. Na neki točki prisiliti k pogajanjem, na katerih bi mu usilili svoje pogoje za mir in zahtevali letni tribut. To jim je leta 1483 na neke mere tudi uspelo. Na napade so se vsakič dobro pripravili. Na terenu so spostavili mrežo vohunov, ki so jih obveščali, kdaj bi primeren čas za napad in kje se je obetal največji plen. Po Unrestovih besedah naj bi pomagali celo neki znani župnik in prelata, ki naj bi zanje izdelali zemljevide dežel z vrisanimi mesti in glavnimi potmi. Prav tako naj bi osmanjo deželo postali agente in naj bi ljudi prepričevali, da bodo pod njimi živeli v miru in plačevali niže davke. Pri orientaciji skozi neznane pokrajine so se pomagali z vojnim ujetniki iz tega prostora. Med njimi je bil tudi Korošec Mihajl Cvitar, ki pa mu je po več letih med enim od pohodov uspelo pobegniti. V drugem obdobju upadov so bili osmani še zelo drzni in so večkrat podrli globoko v vzhodne Alpe, tudi s časom, ko so bile deželne obrambe Habsburških dežel vse bolj organizirane, so se raje držali v menjih območij, ker so se bali, da bi jih tudi lahko zaprli pot proti Bosni. Posledice osmanskih pustošenj so občutili vsi svoje prebivalstva, najbolj prizadeti pa so bili kmetje. Skoraj vsako leto uničevanje polj, ropane za rok hrane, uživanje domov in obrabljanje ljudi, vseh namreč potisnili v zelo težak položaj. Že v drugi polovici 70-ih let zato naredimo na vrsto pritožb oskrbnikov deželoknežjih gospostev, če že od podložnikov ne morejo izterjati dejatev oziroma da jih ni moče odvajati. Kot je razmišljal že Stanko Jug, je zanimivo, da je prvi kmečki upor izbruhnil na Koroškem in ne na Kranjskem, ki je bila občutno bolj prizadeta. Kmečko nezadovoljstvo je bilo brez dvoma tudi na Kranjskem zelo veliko, vendar je očitno manjkala neka povezovalna sila, ki bi zmogla organizirati večji upor. Posledice osmanskih upadov so bile demografske, ki so se izrazile v izgubah prebivalstva, etnične, ki so se izrazile v naseljevanju vzhodov, pa tudi družbene, gospodarske in celovirske. Prebivalstvo se je namreč prvič soočilo z drugače vodujočim sovražnikom in to se je vzhodilo tudi pripadnosti krščanstva. Plemstvo v meni deželi je v sebi rado videlo branik krščanstva. Na dojemanje osmanov je imela velik vpliv propaganda, ki je že od poznega srednjega veka prikazovala kot brezbožne divjake, katerih končni cilj naj bi bilo podjarmanje celega krščanskega sveta. Označevala jih je z raznimi izrazi kot sedeni sovražnik, sovražnik krščanskega imena in podobno. Tudi opozoriti je treba, da so novejše raziskave pokazale, da so pri napadih poleg Akinđi sodelovali tudi pobožne enote, sestavljene iz samih kristijanov. Za osmane torej verski motiv še zdaleč ni bilo v spremlju.
Finale je predvsem želja po plenu, a kot smo že omenili, vse je služilo tudi višjim političnim ciljem. Sodobni viri navaja zelo veliko število ubitih in odpeljanih. Po poročilu iz leta 1525 naj bi Osmani v zadnjih 44 do 50 letih 30-krat opadli na Kranjsko in predtem pobili oziroma odpeljali do 200 tisoč ljudi. Številka je brez dvoma občutno pretirana, zlasti če upoštevamo hipotetični izračun, da ne bi v zgodnem novem veku na slovenskem ozemlju živelo okrog 800 tisoč prebivalcev. Ujetniki so bili za napadalce še posebej dragoceni, saj so jih lahko prodali kot sužnje oziroma v primeru plemičev zanje zahtevali visoke kupnine. Kranjski deželni stanovi so v zadnji četrtini 15. stoletja večkrat zbirali denar za nakup vojnih ujetih deželanov, vlogo posrednika pa je imel Dubrovnik. Cilj Alpinđe je vzeti čim več mladih in zdravih ljudi, od katerih so se obetili dobro zasluženi. Pri tem so morali seveda paziti, da jih niso poškodovali, saj jim s tem znižali ceno. Po vrnitvi stanirskih pohodov so popisali ujetnike in jih po točno določenem ključu razdelili med seboj. Posebej ceneni so bili moški med 30 in 17 letom, ki si jih je iz svoje petine plena pogosto pridržal sultan. Večina drugih je delala v rokodelstvu, živinoreji in obrti, tiste med njimi, ki so dobro poznali poti, pa so obdržali in jih kot vodiče vodili s seboj na naslednje vojne pohode. O usodi ujetnikov iz slovenskega prostora ne vemo veliko. Večino so odpeljali v Bosno, od tam pa so se razklopili po vsem imperiju. Njihovi potomci so že v eni ali dveh generacijah odstopili v Istah in se asimilirali z lokalnim prebivalstvom. Osmanska grožnja je spodbudila štajerske, koroške in kranjske stanove k tesnejšemu povezovanju, saj je bilo jasno, da se jih lahko upreje le združenimi močmi. Od začetka 70. let 15. stoletja so se začeli vse bolj pogosto sestajati na meddeželnih zborih, na katerih so razpravljali o skupnih zadevah. Posledično se je krepil občutek njihove skupne pripadnosti, kar je odprlo pot iz oblikovanja naddeželjne zveze, znane pod imenom notranje Avstrije. Prav tako so se začeli deželani, dotlej samostojni deželi z grofijo Marki in Ligi, istrske grofije in Krasa, vse tesneje nazovati na Krance in se deželjevati njihovih deželjnih zborov. To je pospreševalo njihovo integracijo v kranjsko sfero in tako je v zgodnem morbi nastala kranjska spletučnost.